Ko se pojavi bolečina, je vse drugo nepomembno. In ko se ta stopnjuje, postanejo stvari neznosne. Kar takrat potrebujemo, je takojšnja in zanesljiva pomoč. Ko boli, pomaga Panadol. Panadol zanesljivo odžene glavobol in druge bolečine, ter pri tem ne draži želodca. Panadol. Neusmiljen z bolečino, nežen z vami. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in stranskih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.